Pozdravljeni. V Ormožu se dogaja. Namreč prireditve ob 750-letnici prve pisne omembe Ormoža so na višku, poleg tega pa praznujemo tudi občinski praznik. Vrhunec je predstavljala slovesna akademija s prisotnostjo predsednice Slovenije, ko so zaslužnim občanom podelili tudi plakete občine Ormož. Svečana akademija ob 750-letnici prve pisne omembe Ormoža in četrtem občinskem prazniku je potekala pred številnimi občani in vrsto gostov iz Slovenije in tujine. Proslava se je začela s parado praporščakov in nadaljevala slovensko himno, ki jo je odpel slovenski oktet. Živi nas in narodi, ki krepeni dočaka dan, da poder sonce poti, prepili svita bo pregnan. Da roja prosto vsak ne vrakle sosed bo. Razen slovenskega okteta so v kulturnem programu nastopili tudi člani pihalnega orkestra Glasbene šole Ormož in mlada ormoška pesnica s svojimi pesmimi Sandra Kumer. Zbrane je najprej pozdravil župan Danijel Vrbnjak, ki je med drugim povedal. Vsaka generacija se je trudila, da bi se v Ormožu pisale le najlepše zgodbe. To je v tem času tudi naša dolžnost. Delati na razvoju občine, postavljati nove zgodbe, nove mejnike, postavljati visoke cilje, katere bo nadgrajevala generacija za nami. Res pa je, da čas neizmerno hitro beži. Živimo v času, ki je zelo nepredvidljiv. Pogovarjamo se o povišanju cen na vseh področjih, radi bi se razvijali, radi bi ustvarjali na novih področjih. Skratka, trenutni čas zahteva od posameznika veliko več napora za dosego zadanih ciljev. Vendar občina Ormož je napravila v zadnjem obdobju ključne premike. Vlagali in ustvarjali smo razvoj na različnih področjih. Lahko se pohvalimo, da se nam glede na trend v občini povečuje število prebivalcev, povečuje se nam število podjetij, povečuje se nam število delovno aktivnih občank in občanov, povečuje se nam prepoznavnost destinacije Jeruzalem Slovenija, povečuje se nam število turistov, ki obiščajo naše prelepe kraje. Vse to so podatki, ki nam dajejo motivacijo za naprej. Pred sabo še imamo veliko dela, vendar verjamem, da ga bomo opravili uspešno in dodali novo poglavje v mozaik zgodbe naše občine. Na vse povedano smo lahko neizmerno ponosni. Zavedamo se, da za življenje ljudi niso pomembne samo številke, statistike, želja po še in še, ampak tudi način življenja, ki ga tukaj živimo. Veliko se dogaja na različnih področjih. Imamo veliko posameznikov, organizacij, ki se trudijo na svojih področjih. Verjamem, da bomo z enakim tempom delali naprej in to našo lepo obmejno občino postavili na mesto, ki si ga zasluži. Ormož je v svoji lepoti, spisano in bogato zgodovino, doživel svojih 750 let. Skozi vsa ta leta je bil priča številnim mejnikom, ki so botrovali k načinu življenja. Bil je priča različnim zgodbam, različnim pogledom in kar je najbolj pomembno, bil je kraj premnoge generacij, kateri so ta prelep košček Slovenije nosili v srcu in katerega nosijo v srcu tudi sedaj.
Kakšna bo prihodnost ormoške občine čez 10, 20, 30, 50 let, je odvisno od mnogo dejavnikov. Saj niso vse niti prihodnosti v naših rokah. Nekaj pa zagotovo lahko trdimo. Če združimo želje, ambicije in sanje v voljo celotne skupnosti, bomo ustvarili energijo, katera bo oblikovala prihodnost občine Ormož po svoji meri. Ponovil bi misel, ki sem jo izpostavil na letošnjem ponovoletnem srečanju. Zavedajmo se, da nam v življenju nič ni podarjeno, da se za vse moramo potruditi in da čas, v katerem živimo, beži zelo hitro, na nas pa je, kako ga bomo izkoristili. Ne pozabimo pa pri tem na eno. Smo ljudje, ki živimo v prelepem, najlepšem delu Slovenije, kateri se srečujemo, družimo in skupaj živimo. Časna pokroviteljica in slavnostna govornica minule svečane akademije ob 750-letnici prve pisne omembe Ormoža in ob prazniku občine Ormož je bila predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Musar, ki je med drugim povedala. Cenjeni župan, spoštovane občinske svetnice in svetniki, zadovoljstvom spremljam razvoj Ormoža in številnih projektov, ki ste jih skupaj potrdili v vaših ključnih občinskih dokumentih. Pomembno je, da ste ne glede na strankarsko pripadnost enotni v prizadevanjih za razvoj vašega kraja in v izgradnji boljših pogojev življenja vseh občank in občanov. Če boste znali z vašimi ukrepi in projekti zadržati mlade v vašem mestu in regiji, boste ogromno naredili za vaš kraj in vtisnili trajen pozitiven pečat Ormožu kot dinamičnemu, gospodarsko uspešnemu mestu, kjer mladi vidijo svojo prihodnost in z veseljem ostajajo doma. To je v obdobju odseljevanja mladih v večja urbana središča eden največjih izzivov vsakega občinskega vodstva in merilo uspeha vašega mandata. Iskreno vam želim, da boste pri tem res uspešni. Višek proslave je bila podelitev občinskih plaket za leto 2022. Župan Daniel Vrbnjak, podžupan Zlatan Fafolič in direktorica občinske uprave Milena Debeljak so podelili srebrno in dve zlati občinski plaketi. Srebrno plaketo občine Ormož prejme gospa Hinka Hržič. Gospa Hinka Hržič prejme srebrno plaketo občine Ormož za pomemben prispevek vsestranskemu strokovnemu in svetovalnemu delu v Društvu kmečkih žena Ormož. Članstvo je po zaslugi gospe Hržič iz 50 naraslo v več kot 250 članov, ki se zavedajo, kako pomembno je izobraževanje kmečkih žena in izmenjava izkušenj in ponudbe na podeželju. Na pobudo Hinke Hržič so zbrani številni izvirni prleški recepti in kmalu bo izdana tudi kuharska knjiga. Zlato plaketo občine Ormož prejme prostovoljno gasilsko društvo Podgorci. Prostovoljno gasilsko društvo Podgorci prejme zlato plaketo občine Ormož za pomembne tekmovalne dosežke in promocijo občine Ormož na gasilski olimpijadi v Celju ter za nesebično in prizadevno delo na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Za seboj imajo številne intervencije, organizacije tekmovanj in izobraževanja najmlajših članov.
Njihov trud je v preteklosti bil poplačan tudi z naslovom državnih podprvakov in osvojenim pokalom Gasilske zveze Slovenije. Zlato plaketo občine Ormož prejme gospod Jožef Rakuša. Gospod Jožef Rakuša prejme zlato plaketo občine Ormož za pomemben prispevek k ustanovitvi Ormoškega radija in za desetletja novinarskega dela. Jože Rakuša je bralce in poslušalce o dogajanju v tem okolju obveščal v številnih medijih. Današnje občine Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž so bolj prepoznavne postale tudi skozi njegove članke v časopisih, ki so bili v času njegovega delovanja največkrat tudi edini vir novic. Glede na prehojeno pot si novinar Jože Rakuša zasluži zlato plaketo. Sledila je pogostitev in možno združenje in mnenja. Vmes pa je ob glasbi predstavnikov glasbene šole Ormož potekala tudi podelitev zahval za vsesplošno sodelovanje s občino Ormož. Med mnogimi drugimi je zahvalo prejela tudi predsednica države, ki, kot je povedala, z veseljem pride v naš konec Slovenije. Ja, drugič že v 5 mesecih, kar sem predsednica, ampak veste, na takšne dogodke vedno rada pridem. Najprej vedno rada dam pohvalo gospodarstvu, ki gradi razvoj nekega kraja. 750 let pa seveda tudi ni tako malo, ne? In Ormož je zagotovo ena tistih občin, ki veliko dela na temah, ki so meni blizu, na trajnostnem razvoju, na kulturi in turizmu. Danes sem že malce prej prišla v Ormož in okolico, Jeruzalem, sem si še malce ogledala kraje, kjer še nikoli nisem bila in lahko samo rečem, prelepe gorice, ravnice, vse, kar imate tukaj in idealen kraj za razvoj tega butičnega turizma. Le tako pogumno naprej, radi imejte svoj Ormož, radi imejte Slovenijo, tako kot sem rekla tudi v svojem govoru. Druženje po proslavi je bila tudi priložnost za pogovor z dobitniki plaket, ki so jih bili iskreno veseli. Seveda, kdo pa ne bi bil priznanje vesele. Je bilo vse povedano tako, kot je bilo dejansko res? Ja. Sem jaz pravim, če je kdo zaslužen za to, ta radio, potem je to žal pokojni Tonček Prapotnik. Ja, vsekakor pa vi tudi, ne pa vsem tem, kar ste naredili. On je prišel na idejo, da bi radio, ki ga je imel Ivo Švegl, legalizirali raje, kako bomo prepovedali delovanje. Še dan današnji kaj napišete? Še vam gre kaj od rok? Ne, zdaj nič več ne piše. Me je kap zadela, pa sem v domu starejših občanov. Ne morem živeti sam. Rabim vedno nekoga, ki mi pomaga z poslu pa z posle. Pa pri umivanju rabim pomoč, pa vsod.
Se radi spomnite svojih delovnih dni, kako vam je bilo delati? Pa sem zelo rad. To je nekako plačilo, ki smo ga že dobili na olimpijadi. Sedaj s tem vidimo, da nas cenijo tudi ne samo gasilce, ampak tudi vsi občani občine Ormož. Verjetno niste pričakovali, ne, kar tako zlato? Vsekakor nismo tega pričakovali, je pa to v občini nekak prvi uspeh, ki smo ga mi dosegli kot tekmovalna nota članova na gasilske olimpijade. Ja, to nam je znano, verjamem, da posegate oziroma, da tudi v tej smeri še delate, ne, da boste se še udeležili kakšne olimpijade. Kot veste, olimpijada vsake 4 leta, mi sedaj še treniramo, če pa bomo zdržali 4 leta, pa bomo videli. Iskrene čestitke in samo tako naprej. Hvala lepa. Gospa Hinka, kaj vam pomeni priznanje, ki ste ga prejeli danes? Mislim, da zelo veliko, da je to res ena posebna čast in da so to redka priznanja. Za tako še posebej obletnico 750 let Ormoža, pa mislim, da še je spet nekaj več. Čestitke, Hinka, in uspešno delo še naprej. Najlepša hvala. Mlada pesnica Sandra Kumer, ki je svoje pesmi recitirala v okviru kulturnega programa, je premierno predstavila svojo novo pesem z naslovom Oda Ormožu ob 750 letnici. Torej, zadnja pesem je nastala za Ormož, za ta dan. Malo sem razmišljala, tako kot sem rekla v pesmi, na en lep sončen dan sem sedela zjutraj zunaj in razmišljala, kako napisati zdaj pesem o Ormožu, ker Ormož je mesto in kako pisati zdaj v mesto. Ampak ja, tako kot sem rekla, Ormož so ljudje, Ormož živi, Ormož ne more obstajati brez svojih ljudi. Tako da sem jemala iz tega, iz naše družbe, iz našega okolja, tako kot sem rekla, slabe in dobre stvari. Kaj se kaj novega obeta na tvojem pesniškem področju? Ja, pesmi nastanejo zraven, vsaki nove dogodek. Se trudim, da pišem vedno novo, zato da se pesmi tudi na dogodki ne ponavljajo, zato da jih lahko personaliziram. Tako da ja, se obeta nekaj novega, razmišljam o objavi. Tako da bomo videli. Načrtov tako ne zmanjka ne mladi pesnici, ne dobitnikom priznanj, niti občini oziroma občinski upravi, kar je seveda ob visokem jubileju in ob občinskem prazniku najpomembnejše. V četrtek 15. junija je v Ormožu bil tudi zaključek druge etape mednarodne kolesarske dirke po Sloveniji, ki je potekala med 14. in 18. junijem v 5 etapah in prinesla udeležbo najboljših kolesarjev sveta. Karavana je po Sloveniji skupaj prevozila preko 833 km in tako ustvarila novo razglednico Slovenije, ki jo je videl cel svet. Razen svečane akademije ob 750-letnici prve pisne omembe Ormoža, ki se je udeležila tudi predsednica države, je mednarodna dirka po Sloveniji s ciljem v Ormožu bila vrhunec vseh prazničnih dogajanj. Že same priprave od zgodnjih jutranjih ur v mestu so bile vznemirljive. Več 100 različnih mojstrov, ki so urejali tehniko in sceno, je spominjalo na mravljišče. Da ne govorimo o lokalnih ponudnikih, ki so se že od jutra pripravljali na množico, ki je dejansko že pred 14. uro napolnila center mesta. Tudi traso skozi mesto so že dopoldan preizkusili šolarji s svojimi kolesi, a tudi otroci iz vrtca, ki so se skozi mesto zapeljali s skiroji.
Obiskovalci so potek tekme lahko spremljali tudi na velikem ekranu in tako sproti bili seznanjeni z lokacijami, kjer so se v danem trenutku nahajali kolesarji. Danes bo v Ormožu peklensko, namreč vsi bi želeli zmagati, zmaga lahko le eden in to najboljši. In tako se bo tudi zgodilo, kolesari pa imajo do konca nekaj manj kot 55 km do konca druge etape, ki ima danes cilj v Ormožu. Velika zahvala občine Ormož in javnemu zavodu za turizem, kulturo in šport, da je uspelo pripeljati v Ormož tako veliko prireditev. Druga etapa v četrtek 15. junija, dolga 163,7 km, je ob 10 minut čez 11. uro štartala v Žalcu. Nato se je karavana iz Savinjske doline proti Halozam, ki so jih prečkali v stopercah, in se je nato v dobrih 20 kilometrih zapeljala skozi kraje Majšperk, Kidričevo in Videm pri Ptuju podala proti Ormožu. Skozi mesto Ormož so se kolesarji prvič zapeljali ob 14:25. Po prvem prihodu v Ormož malo pred pol tretjo uro je sledil 26-kilometrski krog, ki ga je začinil domačinom dobro znan, neenakomeren vzpon na Jeruzalem in pot nazaj, ki je kolesarje le nekaj minut pred 15. uro pripeljala na cilj v Ormož. Kakšen zaključek tega vzpona četrte kategorije. In to je zdaj najhujši del za današnjo etapo, torej kolesari morajo premagati jeruzalemski klanec. Komu bo uspelo? Bora Hansgrohe, zagotovo. Številke še nismo videli, ampak zagotovo gre danes zmaga v Nemčijo. Kakšen vzpon in kakšna hitrost. Samo še malo. Še nekaj metrov manjka kolesarjem do prihoda v Jeruzalem. Zdaj pa je potrebno navijati, obiskovalke in obiskovalci, zaključuje se druga etapa Tour de Slovenija.
Tudi drugo etapo 29. dirke po Sloveniji je dobil Nizozemec Dylan Groenewegen. Zelena majica je tako ostala v moštvu Jayko Alula. Slovenec Luka Mezgec je pristal na 13. Najboljši Slovenec druge etape, Tilen Fingst iz kluba Adria Mobil, pa je pristal na 11. mestu. Zmagovalcu druge etape, 29-letnemu Nizozemcu, ki mu je to bila 69. zmaga v karieri, je pokal podelil župan občine Ormož Daniel Vrbnjak. Dame in gospodje, winner of the day! Jayko Alule in seveda še drugič je dokazal, da je najboljši sprinter na tej dirki. Tule je Dylan Groenewegen. A župan Ormoža, gospod Vrbnjak. Ja, tole je sedaj lepa lovorika za Dylana, pa Eva in seveda Evgenija sta zraven. Bravo, bravo, tole bo tudi za upisarno, gospod župan. Bravo, bravo, današnji zmagovalec, torej Dylan Groenewegen, sedaj pa še navijanje pri odpiranju penine. Dylan! Pa za Ormož morda niso niti bili tako zelo važni rezultati, kot vzdušje na prizorišču in možnost, da se za Ormož sliši po svetu. Milijonom ljubiteljev kolesarjenja, ki dirko spremljajo, na kanalih Eurosporta ali na televiziji Slovenija, se je Slovenija namreč predstavila kar z 230 videospoti Slovenije in z destinacijami, ki gostijo začetek in cilje etap, med njimi tudi Ormož. Da ne govorimo o šolarjih, otrocih z vrtcev in številnih ustanovah v občini, ki so se na spremljanje dirke pripravljali več dni in uživali ob evforiji prestižnega dogodka. Mislim, da se vse vide, prezadovoljni smo, presrečni smo, da se lahko to v Ormožu zgodi. Ste morda za koga navijali posebej? Navijali smo za vse, samo da se varno vrnejo, da ne bi bil Ormož tisti, ki bi se karkoli narobe zgodilo. Dirko po Sloveniji organizira kolesarski klub Adria Mobil in že vrsto let šteje za največji in najodmevnejši kolesarski dogodek v Sloveniji. Mednarodna kolesarska zveza je dirko kvalificirala v najvišji rang tekmovanja v cestnem kolesarstvu. Organizatorji imajo običaj, da vsako leto razglasijo tudi najnavijaško mesto. Izkušeni novinar, poznavalec in eden izmed moderatorjev na prireditvi pravi. Ormož ima vedno šanse, Ormož ima priložnost, da je vedno najboljši že zaradi tega, kar ponuja celotni Sloveniji. Vse konec koncev v Ormož vsi Slovenci radi zahajamo, ne glede na to, kaj se tu dogaja, ali je tak spektakel, kot je bil danes, ali ne, kajti toliko dobrot, kot jih je možno zajeti v teh vaših krajih, ni možno povsod, pa čeprav je Slovenija res radodarna z vsemi stvarmi v vseh vinorodnih okoliščih, povsod znajo narediti izjemno kulinariko, ampak Ormož je vedno v igri za prvo mesto, tako kot smo vajeni tudi v drugih dejavnostih, ki vas spremljajo tule v Ormožu. Če sem recimo iz rokometnega sveta, Ormož je vedno prvoligaš, vedno neugoden destinacija, kjer je treba igrati tekmo in veseli me, da po nekaj letih je dirka po Sloveniji znova v vašem mestu. Odlična organizacija, izjemno vzdušje, navijanje, pravi vrhunski športni dogodek. No, vsekakor pa je tudi sama dirka bila zelo dobra, ne? Dirka je pa vznemirljiva z zmagovalcem Dylanom Groenewegnom včeraj in danes vedno bolj zanimiva in napeta.
Se lahko pričakujemo, Ormožani, da bi ta dirka še kdaj bila gor? Prav gotovo lahko, s takim vzdušjem, kot ste ga pričarali danes, prav gotovo. Soorganizator ciljne prireditve v Ormožu je bil občinski javni zavod za turizem, kulturo in šport. Andrej, verjamem, da vam je kar padel kamen od srca, ne, sedaj na koncu vsega tega. Ne še. Vinsko mesto še pred nami, danes od 10. ure zvečer, potem pa bo res ta izvrsten dogodek za nami. Ormož je postal nekako prestolnica športa, ne samo kolesarstva, moram reči, letošnje dogodke, ki so bili Final Four, zdaj ta kolesarska dirka, se pravi zaključek drugega dneva, to so res veliki dosežki ormoškega športa. Mi si mogoče ne predstavljamo, da nas je danes gledalo 12 milijonov ljudi v 136 državah. Ne? In ponavali je tako rečejo, da promocija 10%, če pride 10% vsem, nimamo jih kam dati. Naj pride 0,01%, pa tisti pa ne znate jih. Tako jaz vedno rečem, kaj ti res, smo videli slike, lepe prenose to, bili so vsi navdušeni. Enkratno vzdušje tukaj na Vijaško, tako da smo res zadovoljni, da smo to speljali danes, tako v strani občine Ormoško, pa tudi našega zavoda. Pa zahvalil bi se tudi vsem ostalim inštitucijam, izobraževalnim društvom v naši občini, ki so prispevali k res izraziti in enkratni promociji našega kraja. Sedaj smo videli, kakve lepe inštalacije so pripravile. Bilo še dosti vsega več, ampak seveda to režiserji odločajo, kaj se bo pokazalo, kdaj se bo kaj pokazalo, tako da niso mogli priti vsi pač do izraza. Tako da res hvala lepa vsem. Moram reči, da smo danes vsi zaslužni za to. Vsi si moramo čestitati in nazdravite. Dirka je letos potekala skoraj skozi vso Slovenijo, od Kobarida do Ormoža. Številne destinacije, ki jo gostijo, so prejemnice znaka Slovenija Green. Med njimi tudi Ormož. Občina Ormož razvoju in podpori podjetništva namenja veliko pozornosti. V zahvalo za uspešno delo in trud, ki ga vlagajo v svoja podjetja, razvoj in zaposlene, je občina tudi letos v okviru občinskega praznika pripravila prireditev Naj podjetnik, kjer najboljšim v minulem letu podelijo priznanja. Za uvod v prireditev, ki je potekala v Ormoškem domu kulture, so zapele Urjele. Takoj zatem pa je zbrane pozdravil župan Danijel Vrbnjak, ki je med drugim povedal. Nekako samoznavestno lahko povemo, da smo v zadnjih letih oziroma v zadnjem obdobju napravili pomembne korake, razvili obrtno cono, jo napolnili, nekako razvijamo prostorske akte naprej, da jo razširimo. Prostorske akte nekako ustvarjamo tudi, se pravi, za 30-35 hektarov nove obrtne cone pri Glinokopu. In to bo tisto, kar bo zaganjalo naše gospodarstvo, skupaj seveda že z obstoječimi podjetniki. Tudi prihod novim podjetij nam daje nekako spodbudo, motivacijo, da smo na pravi poti in da nekako sodelovanje, mrežanje, povezovanje nekako spostavljamo naprej. Zadajamo si, se pravi, tudi ambiciozne, bi rekel, cilje v bodoče. Prijavili smo se na razpis za izgradnjo tehnološkega parka. Želimo v obrtni coni postaviti objekt, vreden nekaj malo več kot 4 milijone evrov, kjer bi se povezalo podjetništvo, kjer bi se povezala inovativnost, kjer bi se povezalo znanje, kjer bi se povezala dejavnost raziskovalno-razvojnega centra, kjer bi se povezal regionalni center, se pravi center, ki bi nekako deloval na območju od Murske Sobote do Maribora. Kot sem omenil, tudi obrtna cona. Upajmo, da bomo uspešni na razpisu, da jo komunalno opremimo in da ponudimo, se pravi, novih 30 do 35 hektarjev območja, katera bo ponujala, se pravi, dobre pogoje za prihod novih gospodarstvenikov. Zahvala vsem podjetnikom. Prav je, da se zahvalimo, prav je, da čestitamo, prav je, da pogledamo tudi zgodbe naših najboljših podjetnikov. Prav je, da si zaželimo in motivirano gledamo v našo gospodarstvo naprej in prav je, da sodelujemo. Višek prireditve je predstavitev nominirancev za titulo Naj podjetnik in končno razglasitev najboljšega mladega podjetnika in najpodjetnika ter najsocialno podjetje v občini za leto 2022.
Izbor nominirancev za najpodjetnika 2022 poteka po določenih kriterijih. Med te spadata rast podjetja v zadnjih letih ter njegova bonitetna ocena. Pri mladem podjetniku so kriteriji inovativnost, produkt podjetja ter prispevek k prepoznavnosti občine Ormož. Pri nominaciji za najmladega podjetnika so upoštevani tudi glasovi Facebook glasovanja. Za najsocialno podjetje v letu 2022 je bilo imenovano podjetje Eko Prlekija. Priznanje sta dobitnici izročila župan občine Ormož Daniel Vrbnjak in direktor javnega zavoda za turizem, kulturo in šport Andrej Vršič. Sledila je razglasitev nominirancev za najmladega podjetnika. Mladi podjetniki so posebna skupina, katerih doba obstoja še ni pretekla obdobja 5 let. So tisti, ki si upajo in postavljajo smernice za prihodnost. Naše lokalne mlade podjetnike še posebej odlikujejo pogum, inovativnost, zagnanost ter veselje do opravljanja svojega dela. Nominiranci so bili Kristalči Baj Jasmin, Jasmina Venta SP, otroške animacije Maurica, Domen Rotar SP in Fotoluminus Denis Žuran SP. Župan občine Ormož Daniel Vrbnjak in direktorica občinske uprave Milena Debeljak sta med mlade podjetnike podelila 2 priznanji za uspešnega mladega podjetnika in naziv najmladi podjetnik. Najvišji naziv je razglasil župan. In najmladi podjetnik občine Ormož za leto 2022 je Fotoluminus Denis Žuran SP. Potem sta župan in direktorica občinske uprave podelila Jasmini Venta in Domnu Rotarju priznanji. In besedo je dobil najmladi podjetnik za leto 2022, Denis Žuran. Iskrena hvala. To mi je zelo, zelo veliko čast. Hvala občini Ormož, hvala raziskovalno-razvojnemu centru Ormož, tudi javnemu zavodu za šport, kulturo in turizem Ormož in v bistvu vsem v občini, ki nas mlade podjetnike podpirajo in skrbijo, da dejansko lahko nekako pridemo iz tega hobija, kot sem jaz začel in potem to preobrazimo v samo podjetje in nadaljujemo z tistim, kar radi delamo. Zahvalil bi se staršem, ki so me podpirali, svoji punci, ki me podpira in sodelavcom, z katerimi nam je vedno v izziv nekako zgodbe, ki jih naši lokalni ponudniki in podjetniki in tudi posamezniki ustvarjajo prenesti, ujeti v objektiv in prenesti v svet. In upam, da bomo to še bolj kvalitetno in še z večjim zagonom delali lahko v prihodnje. Hvala lepa. Sledila je predstavitev nominirancev za najpodjetnika 2022. Letos so v ožjem izboru bili Mihajela DOO, Tara Brigita Zorec SP in Trace Solution DOO. Priznanja sta podelila župan Daniel Vrbnjak in direktor razvojno-raziskovalnega centra Ormož Matej Rogač. Župan pa je razglasil tudi najpodjetnika za leto 2022, kar je postalo podjetje Mihajela DOO. Mihajela DOO.
Priznanje za uspešnega podjetnika 2022 pa sta prejela Tara Brigita Zorec SP in Trej Solution DOO. Na to je spregovorila najpodjetnica 2022 Mihajela Prapotnik. Ja, smo počaščeni s tem, s tem nazivom. Se zahvaljujemo občini Ormož in vsem ostalim organizatorjem. Jaz mislim, da sedaj bomo mogli še podvihati rokave, da to naše delo več kot 30-letno samo še nadgradimo in potrdimo to, kaj ste nam danes podelili. Hvala, se pravi, tako kot sem že povedala v uvodu, kdo je krivec za to, da sem jaz podjetnik. Takrat se mi ni sanjalo, kaj to je. Edino, kar mi je bilo všeč na koncu šole, pa zakaj se mi je to zdelo frajersko, je bilo to, da nisem rabila iti od doma, zato ker nisem rada šla nekam in mi je bilo fajn, da ostajam tu doma v občini Ormož. Naslednja zahvala seveda mojim otrokom, ki trpijo to, da mame dosti krat ni pravi čas domov, da je do večera v službi in tak naprej, pač dela je ogromno in ves moj čas, tudi prosti čas, posvečam podjetništvu. Prireditev so zaključili z nastopom tria Urijele in s prijetnim druženjem. Hvala za počitnice in prekratke vikende, ter zemo pod suhrane, kaj pa tvoje srce, kaj pa tvoje ime, kaj pa tvoje ime. V Ormožu je pred kratkim potekalo 37. srečanje upokojencev Medobčinske zveze društev upokojencev Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž. Organizator letošnjega srečanja je bilo Društvo upokojencev Ormož. Tako veselo se je tudi leto začelo srečanje upokojencev treh občin, Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž, ki služi pred vsem druženju, a tudi pregledu minulih aktivnosti in načrtom. Srečanje je potekalo v šotoru ob grajski pristavi. Kot običajno so zbrani bili deležni bogatega kulturnega programa, v katerem je uvodoma nastopila šolska etnoskupina Gudalo. Zbrane je najprej pozdravila Danica Majč, predsednica Društva upokojencev Ormož, ki je tudi v nadaljevanju povezovala program. In najprej k besedi povabila Jožefa Štarmana, predsednika Medobčinske zveze društev upokojencev, ki je med drugim dejal. Letošnjo 37. srečanje ima še posebno čast, kajti na zboru članov društva upokojencev so bili izvoljeni novi predsednici in predsednik. Naj jih predstavim. V društvu upokojencev Sveti Tomaž, gospod Ireno Brumen. Pri društvu upokojencev Velika Nedelja, gospod Marjeto Meško. In v društvu upokojencev Podgorci, gospoda Leopolda Gašpariča. Tudi sam sem prevzel predsedniško mesto v Medobčinski zvezi društvu upokojencev Ormož. Naša skupna vizija vseh društev je, da izboljšamo pogoje dela v društvi, ustvarjamo materialne pogoje in skrbimo za druženje na športnem, kulturnem in medsebojni pomoči. Življenjski standard je pomemben dejavnik za vsakega upokojenca. Zato pričakujem od novega vodstva ZDUS-a,
da se bo bolj zavzemalo za gmotni položaj upokojencev. Veliko je odprtih nerešenih obljub, ki bodo v prihodnosti postajale še težje, koliko ne bomo teh reševali. Tudi v našem okolju si želimo, da bi naš objekt Medobčinske zveze društva upokojencev Ormož dogradili v medgeneracijski center, ki bi koristil našim upokojencem. Ob koncu bi se rad zahvalil našim županom za razumevanje, materialno pomoč in možnim rešitvam, ki nam dajo upanje, da nam bo uspelo vse, kar smo si zastavili. Potem je zapel mešani pevski zbor Društva upokojencev Sveti Tomaž, ki deluje pod vodstvom Darje Žganec Horvat. Potem pa so zbrane pozdravili župani. Najprej ormoški župan Daniel Vrbnjak, ki je izrazil veselje nad številom zbranih in jih povabil na vse ostale prireditve, ki v Ormožu potekajo ob 750-letnici. Mirko Cvetko, župan občine Sveti Tomaž, ki je poseben pozdrav namenil upokojencem svoje domače občine in jih spomnil na prihajajoči občinski praznik v občini Sveti Tomaž. Ter Toni Jelovica, župan občine Središče ob Dravi, ki pa se je upokojencem zahvalil za aktivno sooblikovanje družabnega življenja in njihove izkušnje, ki mlademu rodu običajno prav pridejo. Kjer gozdovi nam šume, nebeško modrimi valovi, buči naše nam morje. To je Slovenija, to je Slovenija. Po nastopu kvarteta Jeruzalem je sledila podelitev priznanj oziroma zahval zaslužnim upokojencem, ki svojim aktivnim delom na društvenih ali športnih področjih izstopajo. Skupaj so podelili 8 priznanj. Na koncu pa je Medobčinska zveza društev upokojencev zahvalo za delo izročila priznanje še bivšemu predsedniku Medobčinske zveze Miroslavu Tramšku. Za konec je zaplesala še folklorna skupina Društva upokojencev Sveti Tomaž. Sledilo je skupno kosilo in popoldansko druženje ob zvokih ansambla Legende. Gradnja vodovoda na ormoškem območju, ki jo sofinancirata Evropska unija iz kohezijskega sklada in Republika Slovenija, je zaključena. Projekt oskrba s pitno vodo v porečju Drave 2014-2020 ormoško območje štejemo za enega največjih na ormoškem območju in je prinesel izboljšanje javne storitve oskrbe s pitno vodo za uporabnike priključene na vodnovodni sistem Ormož. Vsi sodelujoči v projektu so opravljena dela, a tudi načrte, za v prihodnje predstavili na tiskovni konferenci v torek. Na tiskovni konferenci so se zbrali župani sodelujočih občin, Daniel Vrbnjak, župan občine Ormož, Toni Jelovica, župan občine Središče ob Dravi in Mirko Cvetko, župan občine Sveti Tomaž. Milena Debeljak, direktorica občinske uprave, Pavla Majcen, direktorica komunalnega podjetja Ormož, ki je vodovod gradilo, in predstavnik nadzornega podjetja ProPlus Tadej Bohar, ter magister Roman Rozman, ki je kot skrbnik projekta bdel nad izvedbo del.
Gradnja se je začela v začetku junija leta 2021 in sicer s položitvijo prvih metrov vodovodnih cevi na Seniku, na meji med občino Ormož in Svetim Tomažem, na vodovodnem odseku Heindl-Kostan. Zadnjih 12 metrov vodovodnih cevi pa je komunalno podjetje Ormož položilo decembra lani na vrhu Huma ob hišni številki 7. Opravljenega je bilo veliko dela. Najprej smo imeli predvidenih 25 km glavnih cevovodov, položili smo jih sedaj več kot 28 km, vse smo ponekod pač zadeve malo podaljšali zaradi zaključenih funkcionalnih celot in pač, ker se je v sklopu projekta izkazalo, da je bilo potrebno kaj več postoriti. Zdaj, v sklopu projekta so se obnovili tudi nekateri vodohrani, tukaj predvsem gre omeniti vodohran Heindl, ki je velja za tisti stari vodohran, ki je bil v letu 2014 dejansko izved iz uporabe, ker je bil v tako slabem stanju, da ga ni bilo mogoče več uporabljati. Ta vodohran se je obnovil in je tako danes tudi predan v nadaljno uporabo. Potem obnovil se je vodohran Vičanci. Zraven vodohrana se je dogradila tudi hidroforska postaja, ki omogoča vsem tistim prebivalcem na tistem območju više tlake. Podobno smo naredili na Humu, kjer se je tudi obnovil vodohran, stolpni vodohran Hum in pa zgradila nova hidroforska postaja. Velika predstavitev, predvsem za občino Sveto Tomaž, velja nov vodohran Kostan. Na tistem mestu je sicer bil en vodohran prej, ki pa je bil zelo majhen, mislim na 40 kubikov je bilo in je tako dejansko v sušnih obdobjih je to pomenilo velike težave in tudi pomankanje vode. Zdaj, v sklopu projekta se je zgradilo tudi preko 1500 hišnih priključkov, se pravi, to je veliko hišnih priključkov in ti priključki so se celoti od glavne cevi do hišnih, se pravi, vodomerov obnovili. Zdaj, sami veste, da brez poškodb na cestišči v sklopu takih projektov ne gre. Zdaj, nekaj teh asfalterskih del smo seveda imeli predviden, vendar se je v sklopu projekta tudi izkazalo, da so potem na vozične konstrukcije precej bolj uničene po končani gradni, kot je to sprva kazalo. Tako je bilo v sklopu projekta dejansko preplaščenih v celoti več kot 13 km vozišč in pa saniranih preko 4 km samo vozišč. Del tras pa je potekal tudi izven vozišnji konstrukciji, se pravi tudi v gozdnih površinah, travnatih površinah, tam seveda teh del ni bilo potrebno upraviti. Končna skupna vrednost del se je zaradi več del in podražitev za vse tri občine od predvidenega zneska povišala za 421 000 evrov. Tako da je končna vrednost investicije nekaj več kot 7 801 000 evrov brez DDV-ja. Projekt je strani Kohezijskega sklada Evropske unije in države sofinanciran 61,2%. V tem času se občine Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž že pripravljajo na naslednjo fazo obnove vodovoda, ki bo po prvih izračunih vredna 18,3 milijone evrov brez DDV-ja. Projekti so pripravljeni, čakajo le še na primerne razpise iz nove finančne perspektive. Projekti imajo pridobljeno gradbeno dovoljenje. Projekt pa obsega izvedbo cevovodov v dolžini 46,1 km in rekonstrukcije ter novogradnje 11 objektov namenjenih distribuciji vode. Tiskovno konferenco ob zaključku gradnje vodovoda si boste takoj po oddaji lahko ogledali v celoti, s tem, da vas vabimo tudi na otvoritveno slovesnost, ki bo 28. junija ob 10. uri dopoldne potekala v Beli dvorani Grajske pristave. Pridružite se nam, saj bo to še en prijeten dogodek v Ormožu. V našo družbo pa vas znova vabimo čez teden dni. Vse dobro vam želimo in srečno!